Osnovna šola Litija je leta 2021 pridobila akreditacijo Erasmus+. Od takrat naprej se vsako leto priključujemo mednarodnim projektom in potujemo v znanje. V letošnjem letu smo se udeležili mobilnosti v Španijo in na Češko, od 27. novembra do 4. decembra pa so nas obiskali učenci iz Francije. Tema mobilnosti je bila ekologija in evropsko državljanstvo. Temu smo prilagodili aktivnosti na delavnicah v šoli, še posebej pa smo uživali v izletu v prestolnici in v Postojnski jami ter na sprejemu pri predsednici Republike Slovenije Nataši Pirc-Musar. In kako so se imeli naši prijatelji pri nas? J'ai bien aimé cette mobilité, on a découvert de très beaux paysages, de très belles personnes, très gentilles, très accueillantes et puis hâte de revenir. Je suis d'accord avec ce que Timéo a dit. J'ai bien aimé tout ce qu'on a mangé, j'ai découvert de nouveaux paysages, de nouvelles nourritures. Se veselimo naslednje mobilnosti.